Za velikimi so še ena vrata. Za še enimi vrati so še ena vrata, manjša. Za manjšimi vrati so še ena vrata, še manjša. Za še manjšimi vrati so najmanjša vrata, najmanjša. Ta vrata so vratca. Za vratce je vrt. V vrtu je še manjši vrt. V manjšem vrtu je še manjši vrt. V še manjšem vrtu je najmanjši vrt. V najmanjšem vrtu je vrtec. V vrtcu so rože, najlepše in največje. Nam v veselje in ponos. Hvala našim rožicam, pevskemu zboru Sonček, zborovodkini Srečki Vutković in kitaristu Mateju Zupančiču za izvedeno pesem. Med nami prav lepo pozdravljam župana občine Zagorje ob Savi, gospoda Matjaža Švagana, gospoda Mijano Zaviršek Hudnik in gospod Špelo Nardoni Kovač, kustosinji razstave iz arhitekturne galerije Desa, profesorico doktorico Gabi Čačinovič Vogrinčič, zaslužno profesorico iz Fakultete za socialno delo Univerze v Ljubljani, univerzitetno diplomirano klinično psihologinjo, družinsko terapevtko in še veliko bi lahko dodali. Gospo Janjo Barši iz Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, sektorja za investicije v predšolsko in šolsko infrastrukturo. Gospo Nive Zore iz Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, vodjo oddelka za predšolsko vzgojo. Gospo Nevenko Kacin iz Zasavskega muzeja Trbovlje. Gospoda Staneta Lasiča, projektanta in odgovornega arhitekta. Gospoda Jureta Repovža, odgovornega nadzornika. Pozdravljam tudi zaposlene v vrtcu Zagorje ob Savi in vse vas, spoštovani obiskovalci. Iz malega raste veliko. Naprimer, ko čevelj zraste, nastane škorelj. Ko violina zraste, nastane kontrabas. Ko šotor zraste, lahko postane cirkus. In ko vrtna uta zraste, nastane, na primer, vrtec. No, v našem primeru, ko se tovarna spremeni, nastane velik vrtec. To je pomembna zgradba. Se v njej skoraj vsak dan veliko časa prebiva, se igra, vzgaja, radovedno raziskuje in odrašča naše največje bogatstvo. To so otroci. Zato mora biti gradnja le-tega skrbno načrtovana, premišljena. Otroci z odhodom v vrtec iz domačega okolja prvič vstopajo v svet družbe in javnih ustanov, srečuje se s stavbami drugačnega merila in drugačno organizacijo. Hkrati je to eno najpomembnejših obdobij njihovega razvoja. Zato je tudi izkušnja prostora, ki se v najnežnejših letih vgrajuje v spomin, eden od temeljnih gradnikov njegove osebnosti. Arhitektura vrtcev je arhitektura, ki vzgaja. Tako sta zapisali kustosinji današnje razstave gospa Damjana Zaviršek Hudnik in gospa Špela Nardoni Kovač. V arhitekturni galeriji Desa v Ljubljani se zavedajo tega pomena, zato so leta 2014 pripravili pregledno, retrospektivno razstavo slovenskih vrtcev od začetka namenske gradnje objektov vrtcev do danes z naslovom Iz malega raste veliko, pol stoletja slovenskih vrtcev. Razstava je zasnovana kot potujoča. Gostovanje želijo opozarjati na pomen načrtovanja kakovostnih stavb za otroke v lokalnih okoljih po Sloveniji in ob tem zbliževati različne stroke, ki se srečujejo in dopolnjujejo pri oblikovanju prostorov za vzgojo in varstvo najmlajših. V
Zagoru imamo izkušnjo s preureditvijo industrijskega objekta v najsodobneje opremljeno, energetsko varčno, termalčkom in zaposlenim prijazno vrčevsko enoto Smrkci vrtca Zagorja ob Savi. Pred mikrofon vabim ravnateljico vrtca Zagorja ob Savi, gospod Tanjo Starc. Spoštovani prisotni, počaščena sem, da imamo v Zagorju priložnost gostiti potujočo razstavo arhitekturne galerije Desa Iz malega raste veliko, pol stoletja slovenskih vrtcev. Tudi v Zagorju je bila prva stavba namenjena dejavnosti vrtca, zgrajena pred skoraj pol stoletja, natančno pred 44 leti, to je sedanja enota Center. V treh zaporednih letih, 84, 85, govorim 986, so se ji pridružile še tri samoprispevkom zgrajene enote. Maja v Zagorju, Cici Ban v Kisovcu in Kekec na Izlakah. Polni elana smo v novih stavbah delali, se igrali in se na različne načine dokazovali. Ves čas nas je pri tem podpirala ustanoviteljica, občina Zagorje ob Savi in tudi jaz osebno imam veliko srečo, da imamo župana z odlično ekipo, ki je vedno prisluhnil našim utemeljitvam, ko je šla za nujnost ureditve igrišč, raznih manjših adaptacij in posegov v prostor. In končno odločitve, da bo zaradi močno povečanega vpisa otrok v vrtec treba ponovno graditi. Po resnih konstruktivnih pogovorih tudi na Ministrstvu za šolstvo, znanost in šport smo leto 2007 na Izlakah dobili nov petodelčni vrtec, ki je že naslednjo leto postal šestodelčni. V Zagorju je prijetno živeti in to ugodje je, predvidevam, pripomoglo tudi k temu, da število rojstev vztrajno raste. S tem pa raste tudi povpraševanje po prostih mestih v vrtcu. Zato smo točno čez 7 let prerezali trak in zaživeli v novem vrtcu enoti Smrkci. Ker bo v nadaljevanju govor prav o tej enoti, zaključujem. Zahvalo vam, gospod župan Matjaž Švagan, sodelavci, ki vselej znova dokažete, da se zavedate pomena kakovostne predšolske vzgoje in da nas v naših prizadevanjih vseh pogledih podpirate, še posebej, ko gre za finančna sredstva, ki niso majhna. Hvala sodelavcem in sodelavkam vrtca, ki prostor z veliko prizadevanja, pripadnosti, soustvarjanja in topline spreminjate v ugodno, bivalno in spodbudno igralno in učno okolje za naše najmlajše. Hvala vam, spoštovani starši, za sodelovanje in pomoč ob raznih dogodkih, ki jih je v vrtcu veliko. Zahvaljujem se vsem ustvarjalcem razstave in vsem, ki ste se dogodka udeležili. Na vas, otroci in sodelavci, ki ste ta dogodek pripravili in o njem sodelujete, pa sem še posebej ponosna. Odlični ste. V naši občini se zavedajo, da se na najmlajših gradi prihodnost naše doline in domovine. Zato imajo velik posluh zanje in v vseh letih vzorno skrbijo za ustrezne prostorske pogoje vrtca Zagorja ob Savi. Seveda gre največja zahvala županu gospodu Matjažu Švaganu, ki ga sedaj vabim, da nam spregovori nekaj besed. Spoštovani moje gostje, lepo pozdravljene, brez njih ne bi bilo tako uspešne zgodbe v Zagorju, kot jo danes predstavljamo. Spoštovana moja ravnateljica, gospa Tanja Starc, s svojimi sodelavkami in sodelavci, spoštovani naši otroci, s svojimi starši, dedki, babicami, lep pozdrav, vsekakor, ko sem bral to zgodbo,
na moji levi strani, moram reči, da se mi je na način prikazovala ta zgodba, kako, na kakšen način smo gradili vrtec Smrtci, ki je danes sestavni del razstave, ker ga zahvala tudi tistim, ki so to razstavo prinesli 50 let izgradnje vrtcev v Sloveniji, se je prikazala zgodba izgradnje vrtca Smrtci. Če bi me kdo vprašal v teh šestih mandatih, kaj je bilo najtežje, bi sigurno izgradnjo vrtca postavil med prve tri. Prvo smo morali spreminjati občinski prostorski načrt, ker smo morali industrijski obrat spremeniti v obrat, ki bo imel značaj vrtca. Drugo so bila pogajanja z lastnikom okrog odkupa stavbe in pa zemljišča. In tretje, pridobiti evropska sredstva v višini nekaj manj kot 2 milijona evrov, kajti celotna investicija je znašala 5 milijonov evrov. In če sem si pred parimi mandati zadal nalogo, da bomo vsem otrokom omogočili vpis v predšolsko vzgojo, lahko rečem, da je danes nam to uspelo. To ni privilegij za starše, dedke, babice, ampak to je osnova za vaše in naše otroke. In tako bi moralo biti v vseh občinah. Mi imamo danes kar 35 oddelkov, 650 otrok upisanih v predšolsko vzgojo. Pred 7 leti smo jih imeli 24. Subvencija iz proračuna je bila okrog 1 100 000 evrov. Danes je preko 2 milijona evrov. Jaz ne bom danes razlagal o povprečnini in o težkih problemih, ki se nahaja Slovenija ali občine. Ravno sprotno. Danes je dan veselja in jaz moram reči, da sem izredno vesel in ponosen, da imam takšno ekipo vzgojiteljic in vzgojiteljev in vseh tistih, ki ustvarjamo tako prijetno zgodbo za naše najmlajše. Kot sem rekel, že vrsto let vodim občino Zagorje ob Savi in srečujem tiste, ko sem prevzel občino, ki so danes stari 22 let ali več, si rečem, bilo je res pomembno, da ustvarjamo in ustvarjamo pogoje in bomo tudi v prihodnje za vse generacije v naši Zagorski dolini. Vrtec Smrtci naj bo vzor tudi širše v Sloveniji, kako na kakšen način smo gradili. Imeli smo tudi strokovni nadzor, projektantski nadzor, vendar pa moram reči, največji nadzor so bile pa na čelo ravnateljica, namestnica Darja in vsi zaposleni, da smo res prišli do kvalitetnega vrtca v naši občini. Pa če bi danes rekel, kje smo se edino sprli, sprli smo se pri imenu, ne. Sam pravijo, da zame pravi, da sem saj moj sin, da sem bolj otročji, kot je pa on. Ampak s tem predlogom sem prišel med vas in na koncu smo ga skupaj usvojili vrtec Smrtci. Še enkrat bi se zahvalil za to vašo razstavo, za vaše delo in vsem staršem želim, da s svojimi pobudami še izboljšate kvaliteto vrtca v naši Zagorski dolini in da vsi skupaj rečemo, ko nas vprašajo ali bomo vprašajo, kdo stoji pred mano, rečem, vi, spoštovani. In ko me vprašajo, kdo stoji za mano, vzgojiteljice, vzgojitelji in moji, naši otroci. Želim vam prijeten dan in naj bo ta praznik 50 let tudi praznik Zagorske doline. In še enkrat ponosen sem na vas, da vas imam in če imaš takšne ljudi, si lahko res uspešen župan. Hvala in srečno. Avtori narisanih idej so otroci, ki so v času adaptacije obiskovali enoto Smrtci in otroci, ki jo trenutno obiskujejo in uporabljajo. Avtori fotografij so projektant in odgovorni arhitekt
gospod Stane Lasič, pomočnica ravnateljice gospa Darja Rakovič in strokovni delavki vrtca Zagorje ob Savi gospa Urška Remškar in gospa Marjana Mizori Grobin. Ob predhodnem dogovoru se lahko tudi vi sprehodite po enoti Smrkci in tako sami doživite prostorsko ureditev in življenje v njej. Da pa ne bo zanimiva samo notranjost vrtca, načrtujemo v prihodnosti popestritev njegove okolice z zunanjimi grafikami, na katerih bodo predstavljene fotografije nastajanja naše enote Smrkci. Vrtec je hiša, kamor hodi miša. V njej so tudi nejci, drejci, njine brede in najlepše petletne sosede. V vrtec se hodi po utečeni praksi, z mini ali maksi, plaščem in frizuro. V vrtcu se oburi kosi slastne pite, kruhove narastke z malinovcem polite. V vrtcu garderobi čaka očka nate, da obuješ čevlje in vzameš copate. V vrtcu je zvečer tema, ker nihče ni tam doma. Potrebe po ustanavljanju otroških vrtcev so se v naših krajih pojavile v začetku 20. stoletja. Skozi čas so se ustanove za vzgojo in varstvo predšolskih otrok spreminjale. Pod okriljem Zasavskega muzeja Trbovlje sta v tem nastali dve razstavi. V letu 2001 je bila na ogled razstava z naslovom Otroški vrtci, ustanove za vzgojo in varstvo predšolskih otrok v Hrastniku, Trbovljah in Zagorju. V letu 2007 pa razstava z naslovom Ob stoletnici prvega vrtca v Zasavju. Moto obeh projektov je bila misel Friedricha Fröbla. Otroštvo predstavlja najkrajšo, a najpomembnejšo dobo človekovega življenja, zato je za otroka poleg družinske vzgoje pomembna tudi vrtčevska, ki jo s svojimi bogatejšimi sredstvi dopolnjuje in nadgrajuje. Od tod njegova zahteva, da se vrtec loči od zavetišča, saj vrtec otroka oblikuje in vzgaja v prvih 6 letih njegovega življenja. V tem duhu so v Zasavskem muzeju Trbovlje poiskali odgovore na vprašanja, zakaj ustanavljati vrtce, kdo so njegovi uporabniki, kaj želi družba doseči z organizirano vzgojo in varstvo otrok od 1. do 6. leta starosti in kako vzgojiteljice to udejanjajo v praksi. Kaj več o tem nam bo povedala avtorica obeh projektov in publikacij z istima naslovoma, gospa Nevenka Hacin, profesorica zgodovine in sociologije, pustosinja in muzejska svetovalka v Zasavskem muzeju Trbovlje. Spoštovane gospe, gospodje, dragi otroci, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kot so me napovedali, prihajam iz muzeja, kjer skupaj s sodelavci že vrsto let skrbim za dediščino, predvsem pa, da se vedenja o naši preteklosti prenašajo iz generacije v generacijo. To dosežemo s pripravami razstav, ki jih posredujemo našim obiskovalcem. Posebno pozornost pri tem posvečamo našim najmlajšim, to je otrokom. Da so otroci pomembni soustvarjalci naše dediščine, se že dolgo zavedamo v muzeju. In da so pomembni vsak dan, ne samo jutri, se tudi močno zavedamo. In da veliko stvari lahko počaka, vendar ne otrok. Otroku ne moremo reči jutri, njegov čas je danes. Da to niso samo besede, smo udejanjili v muzeju s predstavitvijo življenja otrok v vrtcih. In sicer v vrtcih Zagorja, ki imajo že skoraj 80-letno tradicijo. Tako lahko spremljamo delovanje vrtcev od prvega, ustanovljenega leta 1928, ki je dobil svoj prostor v telovadnici, kasneje v eni izmed učnih sob,
takratne ljudske, danes okrogarjeve šole, pa vse do današnjih, ki so dobili svoje lastne ustanove, zgradbe po drugi svetovni vojni. Stavbe so bile grajene za potrebe predšolskih otrok vse od 70-ih let 20. stoletja dalje. Sporedno s spreminjanjem bivalnih pogojev vrtcev so ti doživljali spremembe v organizaciji in vodenju, tako od prvih, ki so spadali v osnovne šole, do današnjih vzgojno-varstvenih ustanov, ki delujejo samostojno tudi v organizacijskem smislu. Ne glede na vse te spremembe, pa se je ohranjala miselnost o vrtcih, ki družinsko vzgojo s svojimi bogatejšimi sredstvi, to je igro, zabavo in veselo zaposlitvijo, dopolnjujejo in nadgrajujejo. Ta misel, uveljavljena v družbi v zadnji tretjini 19. stoletja, je imela pomembno vlogo pri delovanju vrtcev, saj je vplivala, da je predšolska vzgoja do takrat prepuščena posameznim dobrodelnim društvom, postala splošna ljudska skrb. Posledično pa, da je država začela predpisovati poleg kriterijev za ustanavljanje vrtcev, tudi predpise za izobraževanje vseh, ki naj bodo poklicani vzgajati, delovati v takih napravah, torej vrtci. Vse to in še veliko več smo predstavili v publikaciji in razstavi, ki bi jo lahko zaradi uspešnega sodelovanja s ravnateljico gospod Anjo Starc, njenima pomočnicama Mileno Taškar in Darjo Rakovič, številnimi vzgojiteljicami Jano Bantan, Olgo Stopar, Marijo Vozelj in ne nazadnje vrtčarskimi otroki, tako pri zbiranju kot predstavitvi in ogledu vrtčarskega gradiva, poimenovali Muzej in vrtec z roko v roki. Hvala za pozornost in povabilo. Iskrene čestitke organizatorjem in avtorjem projekta Iz malega raste veliko, vsem prisotnim pa še veliko užitkov na današnji slovesnosti. Hvala, gospa Nevenka Kacin. Sedaj oder prepuščam Sanja. Sanje so vokalna inštrumentalna skupina, ki jo sestavljajo strokovne delavke in delavci vrtca Zagorja ob Savi. To je gotova kukavca, je
Domišljija. V otrocih je domišljija tisti temelj, na katerem se v času razvoja razvijajo ustvarjalnost, pozornost, sposobnost koncentracije in vizualizacije, pa tudi sposobnost razumevanja drugačnosti in raznolikosti življenjskih pojavov. Domišljija otrokom daje neomejeno svobodo, da delajo na uresničevanju svojih idej, želja in sanj na način, ki je blizu njim samim. Domišljija pomaga otrokom, da raziskujejo svet okoli sebe in da si ustvarijo predstavo o svoji prihodnosti, ki njihovemu življenju daje tudi smisel. Dobro zasnovan, otroku prijeten bivalni prostor je pomemben dejavnik za razvoj otroške domišljije, hkrati pa prav otroška domišljija lahko soustvarja prostor. Kaj več o tem nam bo povedala pomočnica ravnateljice vrtca Zagorje ob Savi, gospa Darja Rakovič. In otroška domišljija nam je pomagala ustvarjati vrtec, kakršnega imamo. Od vsega začetka smo bili udeleženi vsi, tako otroci kot strokovni delavci in ostali zaposleni v vrtcu. Ker to ni ravno običajna praksa v slovenskem prostoru, smo na to še posebej ponosni. To nam je zares dragocena izkušnja. Od samega začetka smo bili povabljeni, vključeni, slišani, če tudi je bilo to največkrat povezano s časom in denarjem, in na koncu upoštevani seveda znotraj možnosti, ki so bile. Ampak je bilo vredno. Imamo vrtec, v katerem se dobro počutimo, ki ga radi obiskujemo, ki nam omogoča, da smo ustvarjalni, da imamo domišljijo in da v njem lepo delamo in živimo. Hvala vsem, ki ste nam to omogočili, predvsem pa poziv vsem tistim, ki lahko vplivate, da postane glas uporabnika vnaprej, bom rekla, pomembnejši, kot je bil doslej. Hvala lepa. Hvala, gospa pomočnica ravnateljice Darja Rakovič. Ko se združita sonček in sanje, zagotovo nastane kaj lepega. Danes so k sebi povabili še Luno Nagajivo. Najbolje, da kar prisluhnemo. Mi ljubim,
Vsi otroci na svet so rojeni za srečo in dober prid. Vsak je podoben tebi in meni. In vsak je sonce in vsak je svit. O soustvarjanju spoštovanja otroštva v prostoru vrtca nam bo spregovorila profesorica doktorica Gabi Čačinovič-Vogrinčič. Prosim. Najprej moram čestitati vsem, ki delate v vrtcu, pevkam, pevcem, vzgojiteljcem, vodstvu in občini. Pa so tokrat pohvalili. Bo držalo. Ker mislim, to več ni samo posebno umevno, da čuvate vrtce. Veliko sem hodila po svetu in tudi postarala sem, kot ste vi pravite. In vem, da so vrtci v Sloveniji najboljši na svetu. Veste, kakšen imamo mi kurikulum? Kako imamo izobražene z gojiteljcemi? To je vrhunec vseh vrhuncev. To moramo čuvati. To je čestitati in čuvati in čuvati in čuvati. In sem vesela, da se to v Zagorju dogaja. In upamo, da nikjer v Sloveniji ne bodo na to pozabili. Čeprav se včasih bojim, da bi se to lahko zgodilo. Jaz sem globoko spoštujem delo vrtcev, najprej sem kot mama, jaz sem imela oba otroka v vrtcu, z velikim veseljem sem jih imela tam. Razširili so moje razumevanje in moje življenje. Zdaj imam dva vnuka tam, vnučko in vnukinjo. In to se je čisto novo veselje biti babica vnukom v vrtcu. Ampak do teh razstav, ne, vaših prostorskih, od malega raste veliko, sploh nisem mislila na vrtec kot na prostor. Veste, mislim, da sem na vrtec kot na igro, na odnos med vzgojiteljci, na prijateljstvo otrok, na vse, kar se tam dogaja, od hrane do spanja in tako naprej, nikoli pa ne kot prostor. Torej, to je eno dodatno darilo meni. In seveda, moja vnukinja, moja Maša, ki je zdaj bila na cember stala 5 let, ona me pa že učila. Ona pravi, ko so dežurni, potem smejo spati, so ležišče na strehi nad kotičkom kuhinje. To je babi čisto nekaj drugega. Najlepše, če si dežurna, ker od zgoraj gledaš dol in je igranca čisto druga. A veš, babi, vsi se vidijo manjši. Ne? In to je vedno tako, če si visoko, ne, babi? Če si visoko, so spodaj vsi manjši. Jaz rada gledam dol, ker so vsi drugačni. Ne, če gledaš dol. Potem mi, ko naredimo spalnico, veš, ko mi naredimo ležalnike, babi, to je spet čisto drugače. Veš, kako mi nosimo ležalnike, mi vse položimo, to je čisto drugače. To je spet čisto drugačna igralnica. In v tem vrtcu, ko je bo zdaj poleti strašno vroče, smo imeli tudi bazene na vrtu, na dvorišču, ne, tem njihovem lepem, so napihovali bazene. Ne, vsak dan, do povdan, so se otroci namakali v tej vodi, ne, so imeli tudi bazene. Naš vrtec je tudi tako kot plaža. Mi imamo čist poseben, prekrasen vrtec. Ampak tisti, ki ste bili z mano v Škofje Loki, se spomnite, ne, smo gledali makete otrok v prostoru vrtca in so me res navdušili ti otroci, ker so nam pokazali, kaj vse je lahko vrtec. Ena skupina otrok si je zmislila na vrtcu, na strehi tobogan, spomnite, tobogan, na katerega, ko starši prihajajo, gre otroci gor na tobogan in direktno staršemu naročje. A ni lepo? Ne? In so naredili tobogan, veste, stopničke gor, na vrh strehe, pa vršk stol in spodaj so jo starši. Ne? Drug vrtec je smislil bazen, stalni bazen. Stalni bazen v vrtcu. Ne? Kot razširjenje tega prostora od nekaj njihovega lepega. In zato se seveda tudi vi prava publika, ne? Starši, otroci, vzgojitelji, tako kot je tudi Darja prej govorila, da govorim z vami o spoštovanju otroštva. Ker ne moreš posod govoriti o spoštovanju otroštva. Veste, vrtci ste tisto razkošno prvo obdobje v življenju otroka, za katerim je večno žal, da ga šola ne prevzame, ker ga ne. Ampak to, kar vi naredite, hvala Bogu, ostane.
In zato bi rada, da skupaj mislimo in naredimo še več. Ta beseda soustvarjanje, ne Darja, tako nekaj ste rekli, da bi se uporabnik slišal, to ste vi, to so mali otroci. Zame je kot začetek razmišljanja o spoštovanju otroštva res ta čudovita beseda soustvarjanje, ker pomeni, da otrok potrebuje od svojih staršev, to ne moramo vedno zagotoviti, ampak od vzgojitev to pa lahko zagotovimo, spoštljivega in odgovornega zaveznika. Nekdo, ki je na njegovi strani, ki se mu zna pridružiti in ker ga zna slišati, ker on, mali otrok, je pač strokovnjak, ekspert iz svojih izkušenj. To, kar manjka danes, vrtec pa to čuva, se vidi pri Jakobu in Maši, mojih malih otrocih, je, da otroka nekdo posluša in sliši in mu potem odgovori. In znova posluša in sliši in potem odgovori. Ker vrtec je tisti prostor, ki je še vedno velika večina otrok živih. Živih, ustvarjalnih. Moja vnukinja govori o izmišljivih. Namesto domišljaj, babi, izmisli si nekaj, eno izmišljijo. Ni treba, da je čisto res. Lahko je izmišljija. Najrače ima izmišljijo o svojem stricu, o mojem starejšem, o mojem sinu. To je tisto dragoceno. In zato je pred nami starimi starši, imamo to razkošje, stari starši si čisto drugo življenje, nisem verjela, ampak vidim, da je časa z otrokom, ampak v vrtcu predvsem. Kaj zdaj pomeni spoštovanje otroštva? To je res vse nova naloga. Vi, ki ste strokovnjaki, veste, da vsega smo mi iz psihologije, pedagogije in tako naprej dognali, raziskali in večinoma brez otrok. To je brez otrokovega glasu. To je naše videnje. A mislite vi, da je 65 ur pouka po meri otroka v šoli? To je po meri odraslih. Pa 200 let stara po meri odraslih. Nihče več tega ne potrebuje. Zato je ta premik spoštovanja otroštva ne pomeni razvajati otroka. Spoštovanja otroka ni permisivna vzgoja. Spoštovanja otroka pomeni povabiti otroka kot posebno edinstveno človeško bitje, ki ni v nekem prehodnem stanju, ki bo minilo, ki je tukaj in zdaj, vi ste rekli, sedanjo šteje, tukaj in zdaj dragocen po sebi takšen, kakšen je. In kaj za sodi spoštovanje otroštva? Take lepe stvari. Najprej spoštovanje otrokovega časa. In to pomeni spoštovanje sedanjosti. To je eden od največjih grehov, ki jih mi delamo. Mi smo z otrokom takoj v preteklosti, nisi, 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 in v prihodnosti, moraš, moraš, moraš. In ravno sedanjost, sedanjosti ni. To je grozno. V vrtcu vidim, da je. Doma je pogosto, ni. Tudi vi živite v mnogo težjih razmerah, mi smo živeli pač v socializmu, v razkošnih razmerah, neke gotovosti in miru in brez strahu. Ampak to je najbolj dragocen čas, a veste? Mi smo si pustili vzeti čas za življenje. To je grozno. In upam, da si ga boste znali vzeti nazaj. Ampak otroci ne morejo čakati, oni zdaj potrebujejo sedanjost. Ker mi jih naravno spehamo. Veste, to, kar res šteje, živ odnos med otrokom med nami, ko smo z njim, to šteje. Ko smo z njim, ko je slišan, ko ga mi slišimo, ko mu glavica dela. Drugi element spoštovanja otroka je, pustite otroku, da uživa otroštvo. A vidite, vrtec uživa otroštvo, pa še takoj ne reče. Kmalo se to konča. Naenkrat mora hitro hiteti. Naredi to, naredi to, da bo to, da bo ono, če ne bo zdaj, ne bo to. Danes razmišljajo starši, kaj bo študiral. Kaj se mora narediti, da bo ne vem kam prišel. Kaj se mora zgoditi. A veste, če zdaj ne bo, ne vem, hodil na angliščino, moj bog, kaj bo brez angliščine. Kaj star 4 leta. Sedanjost nam odide. In uživanje otroštva nam odide. Kot več nihče časa nima to, da uživa otroštvo. Zato je tako pomemben prostor vrtca. Tudi zato, da se človek lahko umakne od svoje uživanje otroštva. Saj jaz vidim to, moji otroci mi to poročajo, moji mali, mali. Uživanje otroštva po sebi. Ne pehati otroka ven.
poslušati, kaj je uživanje otroštva. In videli boste, za uživanje otroštva otrok potrebuje ogromno časa. Otrok sploh potrebuje ogromno časa. Sem tudi ugotovila kot babica, ne? Ure in ure, 8-krat, 15-krat, 20-krat, babica, ti si Matej, to je stric, moj sin, ne? Ja sem to, ti si ono, no zdaj boš pa ti rekla. In sem boš tekla, ne, sem boš tekla, babi, zdaj pa sem boš tekla. Zdaj boš pa to rekla, jaz bom to rekla, Jakob, ti boš pa to povedal, ne, Tamar. 15-krat, vedno znova in znova, z užitkom, žalijo, babi je že malhin, ne, ampak z užitkom, z užitkom. Tega več starši ne morejo svojom otrokom dati. Pa otroci potrebujejo, vrtec pa lahko, vrtec pa lahko. Potem, kaj so spoštovanje otroštva? Spoštovanje otroštva pomeni tudi veseliti se vseh spretnosti in sposobnosti otrok. Ne samo tistih nujnih. Ne samo tistih, da še zna brata, ne vem še kaj. Ne samo tistih nujnih. Odkriti, kaj zna in kaj zmore, ki je najboljši, ki je dober. Za mojega malega Jakoba se reče, da najlepše objame v vrtcu. Tako kot on objema, nišče ne objema. Tako mi srčno objema, ne? Objema tako, da babi pade na posteljo, bolj mu pa reče, babi ne more, ej, ne smeš mi tako objeti, jaz sem že stara. Pa pravi, ampak z mamico se tako igrava, že mamica je mlada. Pa pravi, a boš ti še nova? Sem stara, bom tudi nova. Ne? A, vidite, to je samo mala ilustracija, ampak če veš, tako lepo objema, ni to lepo? Da mu rečeš, na taj ti tako lepo objameš, tako prisrčno objameš. Ne, ampak so mnoge druge spretnosti in sposobnosti. Ne, če bi videli otroka, to je soustvarjanje z otrokom, pridružiti se njemu, spoštljivanje odgovorna zaveznica, otrok ekspert iz izkušenj, slišati ga, mu odgovoriti, odgovoriti, veste, kako, kaj to je. Potem spoštovati razlike med otroki, individualnost in posebnost. Ne, če bih nagovorila ure v vrtcu, tako lepo ti povedo, ne? Kako je to dete, kaj je posebno, kje je drugačna, kje je ona. Ne? Zato si kot starši kar malo ostrmimo, ne? Ker nismo vedeli. Sicer moja bima sploh nikoli vedela, da je moja hči tako tiha v vrtcu, ker doma ni bila tiha ene sekunde. Ne? Najbolj glasen človek, ki sem jih poznala, v vrtcu je pa tiha, tiha. Ne? Če ti ne povedal, ne može vedeti, kakšna je. Ne? Korak k temu, čemu rečemo spoštovanje otroštva. Ker ni samo po sebi umevno, ker ni samo po sebi umevno, ker mi še vedno imamo to izhodišče, jaz bolje vem o tebe, ne? Jaz moram bolje vedeti o tebe. Je hitreje kot poslušati otroka, hitreje kot biti v dogovoru z njim, hitreje kot nekaj skupaj so ustvariti. Ampak pravim, če so, kje so govorniki na svetu, ki jim to z veseljem govorim, ki jih povabim v to spremembo paradigme razumevanja otroštva in otrok, potem so to ljudje, ki delate v vrtcih, starši, ki se veselite tega, in potem svetu, ki zahteva najprej to, dve stvari pravzaprav za konec. Eno je to, da ne črtamo sedanjosti, da si ne dovolimo, da nimamo med sedanjosti z otroci, da smo z njimi živi tukaj in zdaj, da jih vidimo, slišimo, jim odgovorimo. In samo še ena stvar ta, da delamo z otrokom iz perspektive moči. To je tak socialni delovni koncept, ki pove nekaj zelo preprostega. Najprej poglejte bogatstvo, ki ga otrok ima, talente, sposobnosti, čustva, svetlikanja, nagajivost, pamet, vse, kar ima. Najprej gledamo na otroke naše, najprej prvo na sebe, najprej na sebe, potem pa na otroke, v bistvu vrstni red, kot popoln kozarc. To je mogoče premik, da lahko naredimo takoj. Ni v duhu načina razmišljanja v moji domovini. Mi smo visoko usposobljeni za polprazen kozarc. Samo poslušajte, vse na tem svetu je narobe. Probleme govorimo, vse televizije, vse oddaje, vsi časopisi. Ampak popoln kozarc je polprazen, vem jaz to. Ampak vsi potrebujemo, da se naslonimo na polpoln, ker je poln. In iz polnega se lahko učimo. Ne, napolniti tisto, kar manjka. In če je kdo hvaležen na tem svetu, in če kdo nujno potrebuje od vseh nas odraslih, spoštljivih in odgovornih zaveznikov, to, da ga vidimo,
v talentih, v tem, ki se svetlika, v tem, kar se zna in zmore, potem je to otrok. In zdaj vam povem samo še eno prispodobo in potem grem. A veste, je taka ena lepa prispodoba za mi knjige, ki govori o tem, družinska terapeutka seveda, ne, to so pač moje knjige. Ko je bila stara 2 leta in pol, je šla v kino. Celo ulico, to je ameriška knjiga, celo ulico otrok in bratci in sestricami in dekica, ona dekica, ki to piše, je bila stara 2 leta in pol. In sedeli so v prvi vrsti, videli so Disneyjevo Trnulčico. In če ste iz premladja, ste še gledali Disneyjevo Trnulčico, zdaj neka Frozen na vrsti, ledena kraljica, ne sprašujte, vse vemo o njej, Frozen. In Trnulčica. In seveda mala šila je v njeme, se jeste v glavnem umutila, ne? Malo je grickala, ene bombončke, malo je hotla uida, pa so bil prvi vrsti, čak so jo nazaj, ne? Malo je zadremala, mutila je svoje bratce in sestice. Oni so pa strmeli v film in so vedno zelo rekli, šila, oglej, ne bo umrčkala, zdaj ne bo umrčkala, samo jo bo umrčkala, ampak se bo dobro končalo, ne? To so hudobne, poglej, kako je lepo. Zdaj, šila je pogledala sekundo in je imela svet svoj projekt, svoj program, ne? Motila malo, jokala malo, bežala in tako naprej. Ko je bil konc, zdaj ste happy end, ne zdaj veste, da pride princ, ne, na belem konju, zbudi princeso, je cela dvorana ploskala. In v tistem trenutku se je mala šila zbudila in ploskala in ploskala, skakala s svojimi mehkimi ročicami, ploskala, ploskala in še ni nehala, ko so že vsi nehali ploskati. Zakaj vam to govorim? Kaj se je zgodilo? Če bi zdaj bili moji študenti, bi vas vprašala, zdaj ne morem. Ne? Kaj se je zgodilo? Ploskati je znala, ploskati je razumela, v ploskanje je stopila. Kaj mi doska delamo? Film vrtimo otrokom. Glejte sem, poglej to, poglej ono, poglej tisto, poglej tako. Ne? Tukaj je pa otrok. Spoštovanje otroštva pomeni, da soustvarjamo odnos otroci, ki ploskajo. In vi to znate in zmorete, me očistite za naprej in za nazaj in želim vse dobro. Vsem vrtcem tukaj, vsem otrokom, vsem staršem. Predvsem pa vzgojiteljcem, ki so spoštljive in odgovorne zaveznice teh naših otrok in še pet znajo, če si tam še pevkam. Mimo grede, hvala lepa. Hvala, profesorica doktorica Gabi Čačinović-Vogrinčič. Dragi obiskovalci in gostje, naj se razstava Iz malega raste veliko, pol stoletja slovenskih vrtcev odpre. Razstava bo v Kulturnem centru Delavski dom Zagorje na ogled do 3. marca 2016. Danes vas bosta skozi njo popeljali kustosoni razstave iz arhitekturne galerije DESA gospa Damjana Zaviršek-Hudnik in gospa Špela Nardoni-Kovač. Vabim vas, da se nam pridružite. Ob tem pa se lahko posladkate z dobrotami, ki so jih pripravili mali in veliki iz vrtca Zagorje ob Savi. Ogledate si lahko in po promocijski ceni tudi naročite posebno številko revije AB Arhitektura za otroke vrtec, v kateri je tudi članek pomočnice ravnateljice vrtca Zagorje ob Savi, gospe Darje Rakovič z naslovom Igranje v prostoru in s prostorom v vrtcu, primeri in izkušnje vključenosti uporabnikov. Hvala vsem gostom in vam, obiskovalci. Želim vam lep večer še naprej. In ne pozabite, ko razmišljamo o čem velikem, ko se porodijo dobre ideje, se nam včasih zdi, da so to le velike neuresničljive sanje. Ako jih razkrijemo in se združijo moči, so lahko tudi velike sanje uresničljive. Pa srečno!